moj posel so zgodbe iz gline. Pa čeprav zelo dober naredim lonček, pa izvedem delavnico, nisem imela niti malo predstave, kaj vse rabim narediti, da bi štartala kot podjetnica. Večkrat se zgodi, da ima posameznik neko podjetniško idejo in razmišlja v glavi, kaj je zdaj narediti, ampak se pa ne zna lotiti tega postopka. V takih primerih se lahko obrnejo na nas. Mi jim svetujemo, kako odpreti podjetje, kako razviti to poslovno idejo naprej. Pomagamo jim lahko s tem brezplačnimi delavnicami, usposabljanji. Naša specifika je pa tudi to, da imamo še poleg spot svetovanja tudi 9 drugih podjetniških projektov, da lahko celostno obravnavamo podjetnika. Razložili so mi, da lahko kandidiram Spirit razpis za ženske podjetnice, da se lahko prijavim na program za Start up podjetje, Poni, podjetno navezive. Potem so mi povedali o ABC, podjetništvu, vseh teh programih. In sem dejansko se potem tudi prijavila na ta program Poni, ki mi je dal tako paleto širokih znanj, da je bilo to res prelomna točka za moj posel. Imamo tudi dobro razvito to podporno okolje, ki podpira coworking centre. Te coworking centri so bolj za podporo manjših podjetnikom, ki se potem lahko povezujejo tudi z večjimi. In tako v bistvu povezujemo celotno okolje. Tebi, ki želiš startati posel, iti na svoje, razviti svojo poslovno idejo, toplo priporočam, potrkaj na spot točko, ne bo ti žal. Živimo namreč v času, kjer podjetnik ne more delovati sam. Mreženje je nujno, ljudje nismo sami enote. Draga podjetnica, dragi podjetnik, ko imaš poslovno idejo in želiš, da se ta razvije in tvoj posel dobi krila, se oglasi pri nas in bomo skupaj poiskali rešitve in pot za tvoj nadaljni podjetniški razvoj.